Spet smo na dopustu in spet gremo z dopusta se voziti z enim starim vozilom. Tokrat nas je povabil Robert, s katerim smo iz Nemčije pred 2 letoma pripeljali pariški mestni avtobus iz 30 let. In seveda, če dobimo tako povabilo, ga bomo absolutno sprejeli in zdajle smo na poti v Ilirsko Bistrico. Danes nismo običajna ekipa, z mano je moja gospa, pa Viki in Špela, naša prijatelja in člana Društva ljudske tehnike iz Šmartnega v Paki, ki sta se nama danes pridružila in res komaj čakamo, da prijemo do tistega avtobusa. Robert je spomladi 2024 Renaultjevega starčka kupil od nemškega lastnika, ki se je upokojil. Avtobus smo v Slovenijo pripeljali v začetku oktobra istega leta in nihče ni pričakoval, da bo po letu in pol ponovno na cesti. Tehnično brezhiben in registriran. Robert je prišel iz delavnice in takoj pognal motor. Nismo izgubljali časa, saj smo za snemanje lovili pozno popoldansko svetlobo. Robert je avtobus obrnil na peščenem dovozu, saj je vrtenje volana na takšni podlagi precej manj naporno opravilo. Potem smo se odpeljali na prvi krog po Ilirski Bistrici. Od predlanskega oktobra Robert ni samo obnovil avtobusa, ampak je pridobil tudi vozniško dovoljenje kategorije D ter osvojil vožnjo z 90-letnim vozilom. Stari avtobus je počasen, hrupen in vroč, vzmetenje pa trdo. Res je, a našteto pravih ljubiteljev starodobnih vozil to nič ne moti. Nama, ki sva samo ženi ljubiteljev starodobnikov, bi bilo pa vseeno všeč, če bi avtobus malo manj poskakoval. In Robert je zaključil prvo vožnjo. Letos je
70-letnica šoferjev in avtomehanikov Ilirska Bistrica bil glavni povod, da smo v relativno kratkem času, v 2 mesecih, uredili in pripravili vozilo za vožnjo na dan 70-letnice. V sklopu tega je bilo potrebno, se pravi, prebarvati, urediti in pripraviti tehnično za tehnični pregled. V četrtek, neposredno pred dogodkom, smo uredili tehnični pregled, registrirali vozilo in v soboto na dogodek bili pripravljeni v tako kratkem času. Robert je tako do večera navdušeno vozil po Ilirski Bistrici. Ob sami prenovi smo imeli srečo, da je samo vozilo bilo tehnično primerno za registracijo, se pravi, potrebni so bili le manjši posegi, kar se tiče motorja in zavor, medtem ko glavna dela so se vezala na samo barvanje, seveda pa pri tako starem vozilu smo morali zamenjati pnevmatike. Po kratkem pogovoru je ponosen lastnik goste povabil na avtobus. Meni pa zaupal vlogo voznika. No pa probujemo, če bo zdaj kaj bolj šlo, ko imam 20 km mejko nazadnje. Kje imaš roč? Nikjer. Aha. Noč sem. Gasa, Emi, gasa! Pa vem, kar crknil je. Pa si ga le obrnil. Sem mislila, da te ta dan ne bomo dobili iz kabine, tako si užival. Okay. No, tata 3. smo že napija, ne? To pa zdaj obrnemo, pa gremo nazaj. Ja. Iz potniškega prostora je vožnja videti takole in dekleti sta rekli: Za kratek izlet je že dober, kam daleč se pa s tem starčkom ne bi pelala. Še smerni kazalec in že smo na Robertovem dvorišču. Tole pa je izkušnja. Hvala lepa. Ne sam, da ima tale menjalnik ravne zobnike,
pa da ga je res treba trofiti. Tudi shema je obrjena. Ne vem, če mi bo zdaj uspelo. Evo, tole je za rikverc, je treba dvignati tale jeziček. Takle. In je tole rikverc, evo. Se pravi, prva naprej, druga, zdajle ne bo šla, ko ne dela. In potem imamo tretjo in četrto nazaj. To je to. Presenetljivo je, ponavadi se ročna zavora potegne nazaj, tukaj je ravno obratno. Ročna zavora gre naprej. No, ta avtobus so delali še v delavnicah, v katerih so delali kočije, in tukaj se vidi recimo kakšen je strop, kakšna je notranjost, vse je narejeno tako kot kočije, samo da ima tale še motor. Na koncu je Robert v potniški prostor povabil še mene, a ni šlo kar tako. Šofer ne rabi karte, potniki pa karto. A jaz zdaj jo moram ti pokazati. Zdaj pa moraš karto. Hvala. Čeprav je že padal mrak, še nismo šli domov, saj sta Robert in Viki bila takoj na isti frekvenci. Oba sta ljubitelja starodobnih motociklov. So pa res, vsaka firma, vsaka delavnica je nekaj svojega natuhtala. Star gospod mi je rekel, pa fantje, kaj se hecate s temi starimi motorji? To takrat, ko je bilo novo, ni delalo, kaj šele da je zdaj. Po nekaj urah ste se starodobniški odvisniki le uspeli posloviti. In odpeljali smo se v sončni zahod.